Pravijo, da na mladih svet stoji in če ste mnenja, da so današnji otroci leni, netalentirani, zdolgočaseni po stopači, se krepko motite. To dokazuje tudi moja naslednja gostja, Ana Vilhelmina Vernik. Ana, dobro jutro. Dobro jutro. Ana, si učenka 9. razreda osnovne šole Bojana Ilha in najprej vprašanje, koliko imaš prostega časa? Prostega časa imam dovolj, ker če ga ne bi imela, bi mogoče katero dejavnost črtala iz svojega seznama. Zaenkrat ne čutim nekega pomankanja prostega časa, oziroma to, kar delam, mi predstavlja prosti čas. Pa vendarle, če naštejem vse dejavnosti, nekaj časa bo trajalo tole naštevanje. Predsednica 23. nacionalnega otroškega parlamenta. Tekmuješ na tekmovanjih iz zgodovine, angleščine, matematike, biologije, kemije, slovenščine in logike. Tekmovala si v teku na smučeh, zadnje 3 leta treniraš veslanje, poješ v mladinskem pevskem zboru, v šolskem bendu, obiskuješ glasbeno šolo, nižjo stopnjo 6-letno si že zaključila. Sedaj si zaključni razred više stopnje šolanja. Sem še kaj izpustil? Mislim, da ne. Mogoče. Kako uskladiti vse to skupaj pri tej mladosti ali pa pri tej starosti, če rečem tako? Če delaš z veseljem, se vedno najde čas. In ker to vse predstavlja meni neko zabavo, tudi tekmovanja, se vedno najde neka prosta minuta za vsako stvar. Osnovna šola Bojana Ilha v Mariboru je po svoje nenavadna, lahko rečemo, zelo visoke uspehe dosegate, pa vendarle si v svoji generaciji nenavadna, povprečna ali kako pri vas te stvari stojijo? Po številu tekmovanj mogoče malo nad povprečjem, vendar so tudi učenci, ki imajo boljše oziroma enake uspehe kot jaz. Potem pa, glede števila dejavnosti, mogoče nekoliko izstopam, drugače pa ni nekih učencev, ki bi imeli manj dejavnosti, oziroma vsi so dejavni. Pa te vrstniki, ne vem, kaj čudno gledajo zaradi vseh dejavnosti, ki jih imaš, ki se jih udeležuješ? Mogoče me kdaj malo manj gledajo, ker me mogoče kdaj malo manj v šoli. Kako pa gledajo na to tvojo aktivnost v samem šolskem sistemu? Namreč še vedno je slovenski šolski sistem vse preveč naravnan k temu, da želi doseči povprečje, neko uravnilovko. V bistvu na šoli kot učitelji jim je to všeč, zaradi tega, ker smo tudi šola, ki išče neke presežke, imamo neke uspehe in to na šoli sami tudi v bistvu spodbuja učitelji. Pa kdaj to jemliš kot breme? Ali pa obveznost, naprimer? Takšno težko obveznost? Do zdaj ni bila še to neka težka obveznost, včasih je res treba mogoče malo potrpeti, ampak na koncu je vedno to neki rezultat ali pa vsaj neka izkušnja. V tem trenutku vidimo tudi prizore iz otroškega parlamenta, nacionalnega otroškega parlamenta, katerega, kot rečeno, predsednica si. Kako poteka, prej sem dejal uvodoma, da na mladih svet stoji, pa vendarle, a vas slišijo odgovorni, namreč iz leta v leto, opozarjate mladi na zelo pereče težave znotraj družbe? Kot primer, da so nas slišali, bi povedala, da recimo pred 2 letoma je bila tema otroškega parlamenta vpliv medijev na mlade in takrat je tudi otroški parlament predlagal informativno oddajo za otroke in zdaj lahko vidimo kot rezultat na TV Slovenija 1 oddajo Infodrom, ki pa je v bistvu rezultat inicijative otroškega parlamenta. Torej, nekako čutite mladi, da lahko spreminjate svet, da se ne čutite nemočne? Ne, zaradi tega, ker vsak ima svoje mnenje in če ga bomo povedali in če bomo tudi pokazali, da imamo neko voljo, da razbijemo to predstavo, mogoče starejših, da smo neobčutljivi na dogajanje. Mi vidimo in tudi poskušamo zdaj pomagati državi. Kako vas jemljajo starši? Generacije mladih, ki sedaj prihajate, razmišljate precej drugače, kot so imeli vaši starši pri vaših letih. Je naporno shajati starši ali imajo starši večje težave shajati z vami? Po mojem ni takih velikih problemov zaradi tega, ker vendarle živimo po istem času. In se tudi vidi, da nekatera mišljenja so pa vseeno povezana s tem časom, v katerem živimo in tu so neke skupne točke. Kot rečeno, na začetku si učenka 9. razreda osnovne šole, jeseni odhajaš v srednjo šolo, si se že odločila, kam te bo vodila pot? Za srednjo šolo že vem, ker smo že pisali vpisne liste. Pisala sem se na 2. gimnazijo, upam, da bom sprejeta. Zakaj gimnazija? Zaradi tega, ker glede na to, kakšne ocene imam, mi ta možnost se pač odpre. Hkrati mi da mogoče možnost za kasnejši študij,
Pa tudi možnost neke boljše izkušnje, mogoče zaradi tega, ker druga gimnazija ponuja mnogo teh programov in obšolskih dejavnosti, da se res izkusi to gimnazijsko življenje. Uh-huh. Po drugi strani, odločitev čez 4 leta o študiju, glede na številne aktivnosti, ki sem jih prej omenil, nekaj jih sedaj vidimo tudi v fotografijah, kje boš nadaljevala po srednji šoli, se ti slučajno že svita, je že tako daleč tudi ta odločitev? Ne, zaradi tega, ker še imam čas, pa zaradi tega, ker vendar le še nisem našla področja, ki bi mu res namenjala ves svoj čas in sem v bistvu po mnogih področjih in mogoče v srednji šoli najdem to, kar pravzaprav iščem. Kaj pa, če gledava 10 let naprej? Kje se vidiš? V Sloveniji? V tujini? 10 let naprej, mogoče v Sloveniji, mogoče v tujini, odvisno, za kaj se bom odločila. Čisto res odvisno od tega, kam bojo pripeljala na ključe, koga bom spoznala, kako se mi bo življenje sploh razvijalo, kakšen bo takrat, ne vem, finančni položaj, kaj bomo takrat rabili, kje bojo delovna mesta, to ne morem predvideti za 10 let naprej situacije države. Kako gledaš na to, da se veliko mladih Slovencev odloča za odhod v tujino, tudi zaradi boljših možnosti in priložnosti kot doma? Se ti zdi, da se doma ne ustvarja dovolj dobre pogoje za uspeh, za delo, za razvoj mladih? Sicer še ne spadam v to skupino študentov, ampak če res sami ne vidijo te možnosti, poiščajo za sebe pač najboljšo priložnost in morda tudi ni slabo, da grejo v tujino, kajti dobijo tiste nove izkušnje in potem lahko to prinese tudi nazaj k nam. Ana, najlepša hvala, prijetne počitnice ti želim, mesec pa pol je še dejansko šole, če rečemo čisto po domače, potem pa dober odskok v srednjo šolo in upam, da bo tudi takrat šlo tako dobro, kot gre sedaj. Hvala lepa in uspešno. Hvala tudi vam.